bomo njeni funkcionari, torej minister in dva sekretarja, predsedniku vlade ponudili svoj odstop. Predsednik vlade se bo na to odločil, ali ta odstop sprejme ali ne. Konkretno v mojem primeru, če mi predsednik vlade ponudi nadaljevanje sodelovanja v vladi, bom ponudbo sprejel. In to zato, ker menim, da je začeto delo treba nadaljevati in čim več tega tudi dokončati. Pri tem pa predvsem mislim na strokovni del dela na ministrstvu, ki mislim, da v zadnjem času dobro nadaljujemo tisto, kar je predsednik Rjavec na tem mestu začel in smo ministrstvo nekoliko uredili v smeri, da smo neka pričakovanja tudi izpolnili. Če predsednik vlade ne sprejmemo odstop, se bom vrnil na delo, na delovno mesto predstojnika katedre, ki me čaka na univerzi in ne bom uveljavljal možnosti prejemanja nadomestila, kot ste me spraševali in vam nisem hotel tem odgovoriti, ker ni bil čas za to. Hvala lepa. Hvala lepa, sem 4 besede vaše.